Sklapu za nagrado Rateža pa lahko tudi glasujete za glas.
Thank you.
še prvo mesto, Bukovec Mitja. Zdaj bomo razglasili še zmagovalca za, za nagrado Vrateža in skupaj z zmagovalcem za nagrado Vrateža bodo zaigrala še eno skladbo. Zmagovalec pa je, ki ste ga izglasovali vi, Gregor Bahor. Thank you.